Ljubitelice in ljubitelji nogometa, dobrodošli na Planetu 2. Pred nami je še zadnje dejanje in sicer 19. krog prve lige Telekom Slovenije, nato pa bodo fantje odšli na zaslužen dolg zimski odmor. Današnje srečanje pa je sila pomembno za obe moštvi. Pred vrata Janžekoviča, Vidmajer in gol! Celjanom je uspelo to, kar so si zagotovo najbolj želeli, in to v zgodnji fazi. Džinić pa strelec gola. 7. minuta. V celjskih dresih Požega Vancača, zdaj pa hitri Tahiraj. Kako je hitro tam pobegnil Džiniću. Tahiraj in izenačenje. Francesco Tahiraj pa do svojega 8. prvenstvenega gola v tej sezoni. Hitro so izenačili nogometaši Aluminija. Pa dolga podaja znova do Tahiraja. Preskočili so dve obrambni vrsti in pa Kidrič s strelom in gol. Potem, ko je zadel Tahiraj, pa se je zdaj med strelce vpisal še njihov drugi najboljši posameznik, ki mu v tej sezoni prav tako diši tresenje mreže, Rok Kidrič ter rezervnega vratarja Metoda Jurharja. Podaja v kazenski prostor in izenačenje. Ne, gol ne velja. Kakšen boljši klub, da bi naredil korak naprej, kakor pravijo. Tahiraj, vratnica! Žoga pa se je odbila naravnost v noge in Nikola Leko dosega zadetek in Aluminij vodi že s 3-1. Zadovoljni so lahko domači navijači. V tem, da ni seveda Vancaša in Lotriča. Jakšić, Tahiraj in na mestu dobro Džinić. Je gliha drugi podajalec Aluminija, no zdaj pa znova gneča pred vrati Janžekoviča, podaja v kazenski prostor, izbija že drugič danes Janžekovič. In močan strel tam Janeza Piška, prava bomba in dobro je bil postavljen vratar Janžekovič. Lepa podaja je to bila. Ali se zdaj ponuja priložnost za gol? Dobra obramba Rozmana, toda kaj, ko je tam Francesco Tahiraj. Vse skupaj je začel Kruno Ivančič, nato pa za njim kot blisk, kot strela je priletel Francesco Tahiraj. Kot da bi vedel, da se bo žoga nekako odbila od vratarja. Tukaj je zdaj bil v polnem šprintu. Čestitke fantom, zahvala navijačem, da so prišli v takem številu tudi nas bodriti zadnjo kolo. Zadovoljni več verjetno vsi v klubu. Presenečen tega nismo pričakovali in zdaj odhajamo na zaslužene, lahko rečem, počitnice. Ja, mislim, da smo gledali dinamično tekmo z obeh strani. Tempo je bil kar v redu. Seveda smo mi v enem momentu, ko smo imeli tekmo pod kontrolo, dovolili Aluminiju, da je tisto, kar je za njega prepoznavno iz protinapadov, so nam dvakrat ušli in tukaj smo se potem tekma spet bila egal in moram iskreno priznati, da Aluminij je bil potem kasneje boljši nasprotnik, bolj nevaren, bolj konkreten. Mi smo se skušali vrniti v igro, vendar nam pa tokrat ni uspelo.